Dobro, lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Danes imam za vas veselo novico. Najbolj zanimivo mi je to, da zmeri malo pred poletjem opazim, da imam celulit. In pa se sprašuje, ne, pa a zmer malo pred poletjem pride ali je cel let, pa jaz prej tega ne opazim. Kakorkoli, jaz sem se stvari lotila tako, kakor se zmerim, z raziskovanjem. In sem raziskovala. Zdaj moram vam povedati, da v kreme jaz osebno ne verjamem. Verjamem absolutno v zdravo prehrano, dovolj gibanja na svežem zraku, ampak ugotavljam, da na podlagi vseh raziskav in informacij, ki so na voljo tako v strokovni in poljudni literaturi, da je treba početi še kaj več. No, in potem sem našla Andrejo, lepo pozdravljena, dobrodošla. Zdravljena. In nekaj časa tudi čakala na njo, da pride nazaj v Slovenijo, ker si bila na Balijo nekaj časa, ne? Ja, šla sem na kratek izlet, ker v Sensu radi se izobražujemo in razmišljamo o tem, da bi tudi kakšno balijsko masažo poleg filipinskih in tajskih pripeljali. Ja, to je definitivno specifika, torej v Sens Wellness klubu, ampak danes bomo pa govorili o celulitu, pa potem tudi pravzaprav o glajenju gob. Zdaj, verjetno, poleg zdrave prehrane, dovolj vode, svežega zraka, je treba še kaj s tkivi početi, ne, tam, kjer se nahaja celulit. Seveda, v studiu imamo tudi model, ki je v bistvu mlada poslovna ženska, ki skrbi zase, dovolj pije, se zdravo prehranjuje, telovadi, se ukvarja z jogo, pa vendar. Celulit je neka nadlega, ki nas je ženske doletela kmalu po puberteti, se začne on ustvarjati, skozi več tega in proti temu se lahko borimo na vse te naštete načine, ki pa njih niti eden ni odgovor, zdaj pa je to to in celulita se bomo nekako znebile, pač ne bomo se ga znebile in treba je več načinov uporabljati, da izboljšamo stanje. In sicer celulit se naredi na neki perifernem delu telesa, ki ga lahko poslikamo z termografijo. Se pravi, ta nam pokaže, da tam, kjer je celulit, koža ni prekrvavljena, slika ni, je modre barve, kakor eno tako mrtvo tkivo. In zdaj mi tečemo, mi se prehranjujemo, mi vse delamo, pa še vedno ta del telesa ne moramo prekrvaviti, ker preprosto to ne gre, ker je tkivo že mečkano v stanju odmiranja. In zato imamo naprave, ki so zato narejene, ki v bistvu stimulirajo z frekvenco tkivo, v bistvu ustvarjajo mikrovibracijo, in na nek način delujejo kot črpalka, te kroglice, ki se vrtijo v obliki satovja in v bistvu začnemo dovajati kisik v te celice, ki so že odmrle. To povsem razumem, se pravi, dejstvo je, da nekaj je treba gnetiti in pač prekrvaviti ta del, kjer se nahaja, torej celulit, ali pa preventivno, kjer se še ne nahaja, ampak recimo masaža, ročna masaža in pa endosferna terapija, recimo, ki jo vi izvajate v Sens Wellness klubu. Kakšna je razlika med masažo in med tako obdelavo tega tkiva? Vsekakor vsako gnetenje tkiva pomaga, vendar je ta naprava v bistvu medicinsko dokazana, da v bistvu za točno določeno frekvenco vrtenja v obliki satovja postavljenih silikonskih kroglic, povzroči natančno tisto vibracijo, ki jo celica rabi, da se resetira, da se loči slabo tkivo od dobrega in se v bistvu na nek način potem tudi izloči. Odlično, a greva kar malo bližje pogledat? No, pa pejva. Dejva malo bližje pogledat. Evo, kaj pa to danes pa rit kažemo? bi nam lahko pokazali mečkeno, kako to deluje oziroma te kroglice, da vidimo za sam začetek? Ja. Skratka, aha, tukaj so kroglice in te dejansko, ne, vse te stvari pol gnetejo in masirajo. Gnetejo. Koliko časa bi mogel človek masirati, recimo, da bi dosegel tak učinek? Mislim, da se z roko tega ne da doseči, ker mislim, ne moramo ustvariti teh vibracij, ki so tukaj potrebne. Ne? V bistvu
Nekatere mašine delujejo na principu vakuma, segrevanja, infra. Ta mašina je striktno mehanska, se pravi, da krči in oža kapilare zgolj na mehanski način, je popolnoma 100% neinvazivna. Se pravi, mi od te terapije ne bomo imeli niti ene modrice, nobene opekline in nobenih bolečin. Se pravi, če so tudi pri masaži, če so modrice, to ni v redu? Modrica je pač reakcija telesa. Tukaj ni modric? Tukaj modric absolutno ne bo. Terapija je prijetna. Stranka vsakič bolj uživa v njej. Je pa seveda stranka pride na terapijo zaradi rezultata. In ta terapija nam ponuja zelo hiter rezultat. Koliko obiskov recimo moraš narediti, da dobiš rezultat? Mi delujemo na principu preizkusa. Tako da mi rezultat naredimo že v prvih 15 minutah na eni ritnici. Potem zadevo poslikamo, prezentiramo stranki in potem terapijo speljemo čisto celo do konca. Se pravi, danes bomo že videli rezultat. Danes se bo že videlo, kako deluje ta terapija. Se bo že videlo in naši gledalci in gledalke imajo tudi možnost, da se naročijo na tole preizkušnjo, ker bodo takoj videli rezultat. Vsekakor, ker je tak čas spomladi, da v bistvu vsi pospešeno razmišljajo, kako bi se rešili celovita. Gremo vedno spomladi v neko akcijo in pač stranke naročimo, da za 50% vrednosti tretmaja, ki je vreden 71 evrov, se pravi za pičlih 35,5 evrov, lahko sprobajo celo terapijo. In če jim je terapija seveda všeč, se lahko naročijo na paket. Paketi so pa oblikovani po 6, se pravi nekje 6, 12, lahko tudi 18 terapij v enem časovnem obdobju, to je 2-3 krat na teden. Maksimalno se to lahko izvaja, ker se v bistvu potem še regenerira in deluje ne samo tisto uro, ampak nekaj časa rabi, da polno deluje terapija. Takole, telefonska številka se bo izpisala spodaj, če ste začutili, če vas je zadeva poklicala v tej smeri, da bi torej preizkusili. Danes imate, torej vsi gledalci oddaje Klepet ob kavi, tudi 50% popust na tisto prvo preizkušnjo. Številka je zapisana spodaj, če seveda želite to preizkusiti. Se pravi, ne samo, da odstrani celulit, se pravi prekrvavitev, kar dobro deluje pravzaprav tudi na vse ostale sisteme, a se ustvari tudi kakšen tak lifting učinek? Ja, to je edina terapija, ki ima pa tudi lifting učinek. Se pravi, medtem, ko se dogajajo te tresljaji, vplivamo tudi na živčne končniče v mišicah in to stimulira mišico. Mišica se postavi po koncu in v bistvu je kakor neke vrste fitness. Se pravi, stranka ima dostkrat muskel fiber, če nič ne telovadi. Tista, ki pa veliko telovadi, ji pa mišico sprosti. Tako da v bistvu nekako optimizira stanje mišice, taka, kakršna naj bi ona bila. Se pravi, te kontrakcije ublaži, tiste, ki pa nič ne vadijo, pa občutijo rahel muskel fiber kot pri vadbi. Za koga je to primerno? So kakšne omejitve recimo? Omejitev ni nobenih. Je primerno za punce, ki hujšajo. Se pravi, na hitro zgubljamo, spreminjamo postavo, koža rata ohlapna, s tem izboljšamo tonus in elastičnost tkiva do te mere, da je spet postava kompaktna. Potem razne posege, recimo tudi za tretiranje ran. Prekrvavitev, znano dejstvo je v tem, da če recimo imaš odprto rano, kako se rana zaceli? S tem, da jo ti tolčeš. Ko tolčeš po rani, dobi ona prekrvavitve in se rana hitreje celi. Zelo neverjetna zadeva, ampak sama že sprobala in odprta rana se zaceli z tolčenjem po rani. Ob rani? Ne glih čist na rano na kri, ampak ob rani. Se pravi, mi moramo ustvariti prekrvavitev. Vsega je, da celica dobiva kisik. Kisik pa dobiva preko krvi in če zadevo dovolj stimuliramo, ji damo hrano, ki jo nujno potrebuje za življenje.
Takole, evo, danes govorimo o teh pripravah poletnih, pa ne samo poletnih, pravzaprav teh vizualnih učinkih, ki pa pravzaprav izvirajo iz vsega, kar se dogaja znotraj, torej, znotraj tkiva, torej prekrvavitev. Endosferna terapija je tista, o kateri danes govorimo. In če bi želeli poskusiti to zadevo, imate danes kot naši gledalci priložnost in možnost, da torej si privoščite 50-odstotni popust za tisto prvo terapijo in že po prvi terapiji naj bi se videl torej učinek. Mislim, da lahko že tale trenutek pogledamo. Lahko že pogledamo? Dajmo pogledati, če se torej kaj vidi. Kamere bomo postavili tako, da bo to vidno. Aha, dejansko, tukaj ne, tukaj se je delalo in tukaj se vidi, da je... mogoče bi vi lahko razložili zdaj ta učinek. Ja, iz masažo smo dosegli zdaj lift efekt, prekrvavitev in že od enkrat vidimo, da je fantastičen rezultat. Tako da večkrat, ko se ponovi ta tretma, bolj gor ostaja mišica, dlje časa potem tudi ta učinek traja. Zelo zanimivo in hkrati fascinantno, da lahko v tem času, wow, moram reči, sem kar navdušena. Andreja, želiš mogoče se usesti? No, tale endosferna terapija, ki se torej izvaja s pomočjo teh kroglic in pa seveda tudi frekvence. Pravi, frekvenca je tista, ki je pomembna. Ja, frekvenco prilagaja sam terapevt. Polona je izkušena terapevtka, v Sensu je že celih 11 let. Z odprtjem Sensa je tudi prišla Polona in je naša glavna kozmetičarka. Ta ista terapija se da aplicirati tudi na obraz. Tudi na obraz, ampak na obrazu pa nimamo celulita. Ta terapija rešuje vse probleme. Se pravi, na obrazu pa kaj opazimo? Da nam tole nekaj imajo takole mečkeno visi, a je tako? Da nam tale ličnica nekako ne stoji več tako, da se nam veke malo zapirajo, ne? In zdaj s to terapijo, podobno kot pri ritnici, naredimo preizkus na polovici obraza in dejansko stranki predložimo efekt, kakšen zgleda njen obraz po terapiji in kakšen zgleda tisti del, ki ni bil tretiran. Občutek je neverjeten, se pravi, ti se dobesedno zbudiš, kriti požene po celi glavi, ličnice se ti dvignejo, oko se ti odpre, redefinira ustnice. Ne? Mi imamo dostkrat probleme z temi mehkimi gubicami okrog ust, in ta terapija izjemno napolni ustnice in naredi usta spet polna. Potem podočnjaki, kar izginejo, se pravi te mišički, to kar odplakne. Čelo, te drobne gubice, to se vse prekrvavi in je efekt v bistvu kot pri botoksu, vendar da to ni botoks, ravno nasprotno. Ravno nasprotno. Takole, Polona vidimo, da že izvaja tudi to terapijo. Sicer tokrat uporablja, sem smisla, ko bo zdaj tak velik, ne? Ampak to je zdaj isti sistem, ista tehnologija, ista metoda, vendar manjši aparat. Tako ne. Ja, ročka je manjša, seveda, da se lažje aplicira za delovanje po obrazu. Ta terapija se izvaja enkrat na teden. Ponovi se pa šestkrat, se pravi, mi hodimo mesec in pol in vsakič se ta efekt nadgradi in recimo najlažje vidiš po fotografijah, da se zdiš sami sebi, kot da si posnel te fotografije pred kakšnimi 5 leti, tako da mešaš potem v svojem albumu fotografije in si čist prepričan. Andreja, pa ste v Sensu pripravili 50-odstotni popust za prvo preizkušnjo tudi pri obrazu? Ja, ta terapija stane 60 evrov, traja 1 uro, vmes dobiš tudi masko, rahel peeling, skratka vse, da se koža pripravi na to terapijo. In potem stimuliramo spet mišice. Kot vidimo na posnetku, se 60 koža, evrov je redna cena? 60 je redna cena, za se 30 pravi? Evrov dobiš to terapijo. Potem pa, kar smo prej pozabili povedati, da tudi, če naročiš paket, seveda samo, če naročiš paket,
je pa cena paketa minus 30%. Aha, še potem nadaljne ugodnosti. Zato, ker je treba, te terapije je treba približati ljudem. Mislim, da nima smisla dajati predragih tretmajev, čeprav so pač te mašine izjemno drage, vendar, če si ljudje tega ne morejo privoščiti, so nepotrebne. Zato mislim, da je treba se prilagoditi strankam, jim prijeti nasprot, predvsem pa bazirati na rezultatu. Stranka v salon pride po rezultat. Po rezultat. Ne pride mečkeno se razvajati. Zato imamo masaže, savne, marsikaj drugega. To so pa terapije, ki že so na meji za nekimi medicinskimi. Tako, torej vse terapije, torej če se boste odločili za preizkušnjo, spodaj je tudi navedena telefonska številka, za vas velja torej 50-odstotni popust, sicer pa se vse to izvaja v Sens Wellness klubu, ki se nahaja v Avstrija Trend hotelu v Ljubljani. Gre za res tak ekskluziven prostor, jaz sem enkrat že prišla pogledati prostor in boj, da se pri vas tudi taki znani ustavljajo pa to, ne? Ja, to pač vedno nekako menimo in to nekako vsi vejo, da so pri nas bili tudi Kevin Costner, Andy McDowell, pisatelj Paulo Coelho, tudi teli pevki Pink, a ne, si naredila eno brazilsko depilacijo, kakor se spomnim, razno razni pevci. Polona videla od Pink. Lepo, lepo. Bil je tudi David Morales, DJ, potem Mrvica, pijanist, vse te, recimo, srbske dive pridejo, če so v hotelu, pridejo na kakšen tretma pred nastopom in so že tako pač navajene. Torej, nad vse zanimiva terapija, danes pa za vse tiste, ki vas pokličejo oziroma, če je to en izziv v vašem življenju, ki bi ga želeli rešiti, imate spodaj zapisano evo, tudi telefonsko številko, tako da veste, katera je tista številka, na katero pokličete, če se torej želite najaviti in pridobiti termin za tale preizkus, torej za preizkus, ki že po prvem obisku nudi rezultate. In ni nobenih kokosov, pokosov za kemijo ali pa kakšnimi zelo takimi agresivnimi kremami. Pravzaprav gre za torej metodo, endosferno, frekvenčno terapijo, ki torej ustvari te želene učinke, kot smo pokazali in demonstrirali, torej na samem telesu, zadnica, noge in pa tale trenutek obdeluje že torej na obrazu. A kaj boli to? Ne? Pravi, da ne. Zgleda, kakor da uživa. Nič ne boli. Ja. Ne, terapija prav nič ne boli, je izjemno prijetna. Skratka, po tej terapiji se počutiš, kot da bi spil pol litra nekega naravnega soka. Se pravi, zadeva te dvigne v splošnem smislu, se pravi, kot počutje samo se ti izboljša. Glava ti bolj dela, možgani ti bolj delajo, počutiš se enkratno potem. In seveda greš lahko takoj ven, kratka ta rdečica se hitro pomiri, tkivo je segreto, ne? Se pravi, rata ti vroče, ne? Vendar se to potem hitro pomiri, daš si čez puder, kot vidimo, ni nobenih preparatov, je zgolj kokosovo olje, kar je čisto naravno, na njem lahko kuhamo, ga jemo, mažemo. Za lase, za vse pravzaprav. Vse je dobro, čisto vse je naravno in kar je zdaj stranke, imajo zelo rade, da so postopki neinvazivni. Ker se bojijo razno raznih segrevanj, poškodbe, podkožja, da potem tvorimo kolagen, na tem bazirajo pač te nekatere nove metode. Ta metoda je pa popolnoma naravna. Takole, mislim, da je kar nekaj časa, zdaj kar nekaj minut bila tale terapija, bi se morda želela, dobro jutro, a bi se morda želela majčken ostati, da vidimo oziroma, da nam Polona, ki je vodja torej vseh kozmetičark v Sens Wellness klubu, da nam zaupa, kaj je torej počela in kakšni so rezultati. Obraza in si sedaj lahko pogledamo razliko. Tale gubica je dost manj vidna kot na levi strani. Cel lic se nekako postavi navzgor in pa obrv je za pol centimetra više. Gubice so za
dosti manj vidne, kot pa na drugi strani. Bi lahko pogledala direktno v tole kamero tamle. Vidiš, direktno vanjo pogledaš, zato da bodo videli tudi gledalci oziroma da bodo presodili sami. Takole, torej presodite sami, kako se vam zdi. Jaz sem pa še nekaj druga opazila, da se desna lica malo bolj sveti, zato kaj s kokosom namazala, ne? Ampak to je seveda tisto, kar je potrebno. Polona in Andreja, najlepša hvala. Torej, vi, če želite, imate vse informacije. Hvala tudi za demonstracijo vsega tega. Veste, jaz rada stvari pokažem, da vidimo točno, kako gre, da pogledamo dejstva in da vidimo, kaj in kako. Za vas torej raziskujemo in ko najdemo kakšno zanimivo, fajn zadevo, jo za vas tudi preizkusimo in vam jo tako reserviramo.